Letošnje leto, ko je Maribor kot Evropska prestolnica kulture, je v okviru projekta Evropska pravljica potekal tudi tradicionalni pripovedovalski večer za odrasle. Že četrto leto zapored so se v Splošni knjižnici v Slovenskih Konjicah, v organizaciji Mariborske knjižnice in v sodelovanju s knjižnicami iz partnerskih mest zbrali na pravljičnem večeru za odrasle. Glasbena gostja Teja Lamprecht je s svojim nastopom popestrila kulturni večer. Stoji tam beli grad, pod gradom globoko jezero, po jezeru plava čudna zver, ki se imenuje Hudi zmaj. Tako je rekla žlatna gospa, kaj pravim ti, moj žlatni gospod. Daj va zmaju Marjetico, Marjetico Božjo služabnico. Kaj je storila Marjetica, šla je globokemu jezeru, srečal jo je pobič mlad, preljubi sveti Jurij sam. Tako je rekel pobič mlad, ko bo pa zmaj priplaval k tebi, mu vrži verižico čez vrat. In bode zmaj tako krotak, žlatna gospa pri lini stoji, takole pravi govori, kaj pravim ti, moj žlatni gospod. Pridi pogledat Marjetico, Marjetico Božjo služabnico, to je velika čarovnica, saj je pokoren Hudi zmaj. Zmaj tako močno je zarju, da se je podrlo po gradu, in ko je zmaj še bolj zarju, se je podrl ves beli grad. Knjižničarke pravljičarke so prišle iz 4 gostujočih knjižnic, iz Mariborske knjižnice Andreja Erdlen in Suzana Slavič, iz knjižnice Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica Darja Plavčak, Liljana Klemenčič iz knjižnice Ivana Potrča Ptuj, iz Pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota Vesna Radovanovič in Simona Gorjup iz gostiteljske knjižnice Splošne knjižnice Slovenske Konjice. Pripovedovala je pravljice z naslovom Zajči, avtorice domačinke Marije Sekirnik. Namen večera, ki se je odvijal v sredo 7. novembra, je predvsem tradicionalno srečanje, okrepitev sodelovanja med knjižnicami partnerskih mest in ljudsko pripovedovanje nekaterih pravljic v pristnem narečju, kar je od prisotnih poslušalcev terjalo malce več pozornosti in je bilo zelo zanimivo poslušanje. Ton je bil tudi cigan, njeg pa žena. Šterivo sta vkropnilo tak za pesnico dragih komnov v kraljevske krone. Njihov igrej je bil pred očami sodnikov tako veliki, ko sta ne mogla čakati miloščine, če glista imela 7 malec dci. Mladomi grofi, šteri so se seveda deca zasmilili, pa je videl kakšen navaden klošar, je stopil pred sodnika, pa je pravo priznaven, ko sem vkradil drage komne v kraljevske krone, pa je ekli na ploci, za klobaso pa preste ovdo ciganje. Prosim vas, ko mi pravično sodite, očutedici pa, ko vi pestite. Sodnik ne mi je neščel vrbati. Tam, kjer so bili vkradnjeni dragi kamni, tam smo našli tudi bose ženske stopaje. To pa pomeni, ko sta bila teva tu, ti si pa zdaj vzmišljavljaš zato, ko se ti deca smilijo. Te pa je pred sodnika stopila še Ignacija. Štera je bilo videti kakšna navadna beročica. Pa pravi, prizname, ko sem njemi pomagala vkradnuti drage kamne v kraljevske krone. Prosim vas, ko mi pravično sodite, mater tedici pa ko pestite. Zdaj je sodnik in ne preostalo drugega, kako je ciganja po ženo pustil. Klošara pa obsodil na smrt. Tvoja ljubezen je bila tisto največ, ko lahko človek doživi. Zato mi je ne bilo žal, ko sem kot človek v zemlji.
je prav mladi grof, preleko, ki je priložil glavo v pregrado. Tvoja dobrota je bila tisto največ, kar lahko človek doživi na svete. Zato mi je nežal, ko moram reči, je pravila Ignacija, pa položila glavo poleg njegove. Nejdolgo za tistim, ko je rabel upravil svoje, se je Ignacija presenečena zbudila na drugem svetu. Poleg nje je stal njen mladi mož, šter je pa imel angelska krila. Prijala ga je za rokov, ščela je spomniti, če glije ne čutila tal pod nogami. Zbojala se je, kot je spadnila, pa je skričala. Zamaj me že svojimi krili, moj ljubi angel, ji je drogo, ju povlekel v brezmejno prostranost, pa večno prostost. Ignacija je resno zamajnila s krile, je tudi ona zdaj že bila angelsko bitje. Od te je minalo že dosta časa, pa njuvanj igra že dolgo ne stoji več. Ostala pa je ta pravljica o dobrom grofi, o zaljubljeni grofici, štero stare s posebnim spoštovanjem pripovedavajo mlajšim. Ostalo je tudi jezerce, pa Tolmuntom pod jezerom, šterom se, tak pravijo, še gnezda niš nikdal skopata. Samo nišče ji v vgodno ne da ta pogled niti na skrivaj. Nišče nešče premotiti njove nesreče, pa večne ljubezni, štera je tem krajom prinesla talko dobroga.